Špela hod po ozki poti. Ne bi bila rada v njeni koži. Jan in Aida pa sta pod svojo streho brez težav sprejela Radota. Bi videla imela kaj proti, če bi... Rado sto pri nas? Ja. Ne, kaj proti, še hul nama je. Ja. Našemu očetu se pa trga. Kar naprej se gleda pred tistim špeglom in si ogleduje svoje mišice. Mislim, prav smešen je. Na slabš mu gre, če se mene kaj vpraša. Pa še nekdo se je vrnil. Rozi. Rozi se je vrnila iz Kanade. Korej se pa popravlja. Se je za Rozi organiziral dobrodošlico. Čeprav sta jo pričakala samo on in pa Gorazd. Ampak Rozi je bila vseeno vesela. Vse nekaj časa. Dokler ni prišla Tina. To je ena lepa rožica za vas. Mislim, da sem zadela vaš okus. Upam, da vam bo všeč. Vsake oči iščejo Maurico in prijazna beseda uho. Vsakdo išče svojo pravljico, že od nekdaj je tako. Obljubo se zlahka prelomiti da in dolga je pot do zaupanja. Vsako ranjeno srce pozna to pot in dobro ve. Pod eno streho 100 želja, sta ljubezen in zavist doma. Pod eno streho iščejo poti, sprti in zaljubljeni. Pod eno streho 100 želja, sta ljubezen in zavist doma. Pod eno streho iščejo poti, sprti in zaljubljeni. Ja, saj vem. Spet sem vsega jaz kriva. Ampak tako pač je. Tako je pač življenje. Tina Langerholz ve, kaj dela. In to, kar dela, dela najboljš. Ja, Rozi, Špela je že pobrala svoja šila in kopita. Medve, se bova pa še dogovorili, ne? Joj, kakšen lep klobuček. Joj, Hanibarija, mi paše? Ja, se bo še vse v redu. Samo zrel in pameten se moramo pogovoriti, a ne? Vi že veste. Ja, Jaka, veš, zdi se mi prav, da bi tukajle prisotnim lepo povedal, kako bomo živeli. No, pravzaprav, kdo sploh bo živel pod to streho? Majte, mislim, prosim te, pa... Kaj? Pa kaj, pa kako se lahko... Gorazd. Kako se lahko tukaj... Gorazd ne splača, se tako pač je. Če je treba, bom pač šla. Sej manjkam iti. Ampak to, da moram iti, bi rada, da mi gospod Jaka pove. Sej ne bo treba, Rozi. Prosim, usedite se. Vse se bomo lepo pogovorili. Pa dej, Jožko, no. Kako mi je moglo kaj takega narediti tako za stara, blesava, da tam na pol naga skačem po tem salonu in nastavljam rit vsem Brezveznjakovičem? In to zakaj? Zato, da ona pol smetano pobere? Sam mal potrpljenja je treba. Pred tabo še vse življenje, boš videla. Manica lovi zadnje sončne žarke. Pa kaj te peče rit, kakšne žarke? Njeno sonce že zdavnaj zašlo, dej. Pa daj, kaj delaš tle? Pa kaj, a zdaj misliš že zagovarja? Ne se sekirat, no. Čeprav sem mi takole huda. Še posebej všeč, veš? Pa daj, a ti štekaš, da se nobena zamujena priložnost ne vrne. Vsako priložnost moram zagrabiti. Da sem jaz tudi sam ena od priložnosti, Tebe pa ljubim. To je pa nekaj čisto drugega. Štekaš? Štekam. To je kemija. Kemija? Štekam. Kemija.
Mava čist dost po moje. Jaz mislim, da imamo čist dost, to ste pa že povedali. Ne, ampak jaz vemo včasih, ko sem začela mojo veliko frizersko kariero, nisem še čist nič povedala. A ni bolj fino, teksta je zdaj že zelo velik, ampak a ni bolj fajn, če imamo majčkan več fotografij? Ja, to imate pa čist prav. Kje me boste pa slikali? Kar pred tole steno se boste postavila, pa... To pa ne. Tukaj se bom jaz postavila, tle na sredino, takole lepo, da mi lučka pada do vseh strani, pa od gor. Vi mi boste pa slikali od gor, da nimam preveč gub. Takole lepo. Bom pa še tala očala dol dala, ker tale primte. Vi mi boste pa pod kiklo s fenom popihali, pa bom tako kot Merlinka. Se spomnite tiste fotografije njene? Lepe, tako. Ne, to so ženska dela. Ti so samo sed. To pri nas delamo ženske. Pri naši hiši imamo pa še veliko dela za prave moške. Naprimer, kakšne žarnice za zamenjati, pa kakšna pipa pušča. Tako, draga moja otroka, predstavljam vama našega novega sostanovalca, vajnega novega očka. Govor! Dobar dan. Servus nazda. Prvič, stric Rado bo... Stric, očka Rado bo zelo strog. In zelo strog. In se ga ne bo dalo okoli prsta uvijati. Jasno? Jasno. Istočasno. Jasno? Jasno. Dobar. Drugič. Če stric očka Rado nekaj reče, pol to drži kot prbito. Jasno? Jasno. In še drugič. Najprej lepo vedenje in potem vse ostalo. Jasno? Jasno. Dobro, ima kdo še kakšno vprašanje? Jaz stricoči Rado, a mi daš malo denarja za rolarje? One so najboljše. Stric očka Rado mora zdaj nekaj skočiti in pogovarjali se bomo po oglasih. Čakaj, te bom jaz malo zmasiral. Se lahko, ne? Takole, vidiš, kar sprostce, Ja, takole, vidiš, pomaga, ne? Pomaga. Ma ne morem, Delki, če samo pomislim na ono staro za kompleksen, ko mi začneš ščipati v prsih. V prsih? No, čakaj, se te lahko tudi spredi malo zmasiram, no? Ja. Dej, Jožko, no. Ma kako bo ona lahko zveza, če vsa openela? Ne se sekirat, no. Tudi ti bi lahko postala zvezda. Ne frizerska, ampak televizijska, veš? Ja, kaj bi pa Nancy mogla narediti za to? Ja. O, ti moj deklič nesrečni. Špela, nisi se rodila zato, da bi s kurami brskala po gnoju. Ti bi morala leteti s pticami. Saj ne vem, kam naj jo pokličem. Bohe, kam se je skrila pred svetom. Špela ni dosti močna, da bi se lahko postavila po robu svojim težavam. Zbrala si je beg. Rozi pa je, po mojem,
njeno edino upanje. Joj, šment! Da se jaz tega nisem že prej spomnil. Ko pa si vendar tako obdarjeno, nadarjeno. Joško je vendar odgovorni urednik, ne? In Joško lahko mladi, simpatični dami izpolni vsako željo. Tudi tako, s katero bi z manico pometla v enem tednu, veš? Bello mio, povej Nancy bolj natančno, kaj imaš v misli, ha? Ja. Da bi pometla z manico. Da bi to kravo staro. To mi deli, no! To mi deli! To mi deli! Pod eno streho. Ja, Špela, kako sem vesela, da si prišla. Joj, Špela, pred kakšno uro sem te hotela poklicati, pa nisem imela tvoje telefonske številke. Ja, jaz sem tudi vesela. Ja. Kje pa so? Ne, nobenega ni. Si lahko čist brez skrbi. Pejt, razkomod se, pa nekaj ti bom skuhala. Pejdi. Ne, nisem lačna. Nekaj moraš jesti. Saj si čist kumrna, saj te nič ni. Ne, veš, da nimam apetita. No, si bom kupila kaj, če bom lačna, res. No, tista kupljena hrana ni nič vredna. Vsaj kakšno toplo juho si prej pojesti. Bom šla na juho, ja. Ja, kje pa sploh si? Je dobro, ti je toplo, a skrbijo zate? Ja, super, mislim pri frendicah, ni frke, res. No, dej, napiš mi no številko, da bom vedela, kam te lahko pokličem, no. Evo, Rozi, šibam, veš. Ja. Moram iti. Ja, no, 5 minut te bojo pa ja počakale, no, če so tvoje prijateljice, no. Saj si vsa umazana, saj te ne morem psiti take z rok, no. A ti lahko kaj operem, vsaj preoblec se, no. Ne, ker se ne bi rada z fotrom pa z Tino srečala, no. Dej, no. Res sem taka, res. Vse kul. Moram iti, Rozi. Pa nič nočeš jesti, nič nočeš, ne morem te take pstiti. Ne se sekirati, moram iti, res. Ne, veš, kaj sem hotela edin reči? A mi lahko 5 evrov posodiš, prosim? Vrnala ti bom, res, vrnala ti bom. Sem zdajle... Hvala. Res, vse bom vrnala, sem zdajle rada nekaj trenutno. Ok, hvala, zlata si, čau. 5. 1, 2, 3, 4, 5. A daj, spet si preskočil več pol, ko bi jih moral. Jaz sem da bo že prej videl, da goljufaš, to pa ne velja, pa daj še enkrat. Ej, poslušaj ti, ta rdeč gasilc, pa ti, ta zelena tabornica. Mi, pošteni po duši, nikoli ne golfamo, razumeš? No, če pa ne, pa bo še enkrat meč. No, dobro. 2, evo, 1, 2. In ti greš ven. A zdaj sem te pa videl, no. Ne grem se več, če nam boš lagal, pa še golfal zraven. Ej, poslušaj, mi očetje nikoli ne golfamo, pa ne lažemo, razumeš, sploh pa, če smo kriminalisti po vrhu. Veš kaj, mami si gre povedati, da se ne znaš igrati več z nama in da nama lažeš, pa tudi golfaš. Gospodična mala, aretirani ste zaradi grdega vedenja in vse, kar boste rekli, vam gre v škodo in imate tudi pravico do molka in imate pa tudi pravico do brezplačnega odvetnika. Jasno? Jasno? Hudo, kao v filmu, ej. Evo, ko zmanjka pijačke, pa pride na vrsto to. Ja, pa je to, a? Mene travca totalno zdrma. Pol pa ni več heca z Nancy. Na. Evola. Kako me bolijo noge v teh pečkah. Da mi malo zmasiraj podplatke. Podplatke. No? Au, to je bolj nežno. Nežno. Ja. Tako, ja.
Malo više. Malo više. Daj mi zmasiraj še Ritko. Ritko. Iščem raj za dušo polno, delim užitke, da mi bo lepo zaživeti. In znore. Meni gre na kozlanje. Pa vam? Sprti in zaljubljeni. Gospa, če mi daste še vaš e-mail, bi bilo zelo fajn. Kakšen? Ja, veste, e-mail tekst mi pošljemo potem vam, pa potem ga vi lahko nam nazaj, pa ga pregledate. Se načeloma jaz ga ne dajem v avtorizacijo svojega teksta. Sad tle mislim, da bi bilo fajn, če bi šla vi še enkrat skozi besede, da ne bi jaz kaj narobe zapisala. Glejte, gospodiča, ne, jaz pa mislim, da tekst, kar se teksta tiče, jaz vam čisto zaupam, veste. Ampak fotografije vi meni prinesla avtorizacijo, to mene zanima. Ker tukaj ljudje, veste, gledajo, sploh nobenega ne zanima tekst, 5 besed prečitajo, pa nič več, veste. Te fotografije stoja, ne, fotografije. A boste prinesli? Takoj, ko bojo gotovi, gospa. Verjamem. Prinesem osebno. Super, adijo! Da mi ne boš točkal Jožke, koliko klimaš. To vidiš, to mi deli. To mi deli. Kje bo je muška? Jožko hoče muško. Daj, jaz musko. Kako si mogel, vse si nam uničil. Paček star. Majči, hej. Majči. Hvala. Svinja. Ne bom se smilila sama sebi. Ti bom že pokazala, kozel star, pacek pokvarjen. Maja! Prosim te, pejt stran. Dej, no. Pust me na mir! Dej, odpri svojemu atetu, no. Pa dej, no, vse ima nič tazga, no. Očka je hotel ono tetko samo malo pomasirat. To je pa ja čisto normalen, no. Dej, no, odpri, no. Živijo, ata, kako si? Janez, a ti si. Fantje, moramo skupaj držati. Ti, dej, pomagaj mi prepričati tole tvojo sestrico, da odpre vrata, no, dej, no. Kje si bil? Kažem pa si. Če si napol nak. Maja, dej odpri vrata, no. Maja, slišeš? Ko si pa delala s fotrom? Jaz, ko bi ti vedel, kaj je on delal, bi te kap. Naš oče je imel danes ene posebne obiske. Dej odpri, no. Maja. Hej. Ata, danes smo ga pa veliko spili, ha? Spil. Pa kadil tudi, veš. Ko pijački zmaga, trav se razplame. Koliko si prej na glas prdno, tako še nobenega nisem slišal. Veš kaj, nobena stvar ni sam po sebi pomembna. Je treba odenk delati, da znaš tako dobro prdati, veš. A veš kaj, ampak ljudje se delajo fide, razumeš, in pol se skrivajo, da prdijo pa to, razumeš, čeprav to vsak doktor ve, da je zdrav prdati, veš. Ja. Kaj pa mami prav, ki tako na glas prdneš? Ona ve, da je to moj hobi, razumeš, in mi, da se zaradi tega mojega talenta včasih prav ne smejiva, ne. Pa zdaj ti bom pokazal antigravitacijsko silo prdca, pazi zdaj. Pazi. A ni dobro? Pa sploh ne smrdi? No, malo že, tako za ambient. Ti to moraš leta in leta trenirati. Le, zdaj ti bom pa jaz pokazal še eno novo pozo, ne? Čak, moraš malo sutle, kupček narediti lep. Le, in ta poza je tako čudna,
napodna, ampak če bi jaz dal tle legate dol, bi pa sploh vse skupaj eksplodirali, pazi. Čak, ne razumem. Okej. Zakaj si si ga mal? Okej, štekam. Kje še pa dubo? Travca ni noben problem. Danes vsega hudiča dobi, si ne. Ko smo pol ti toliko žalostna? Meni se zdi pa to frajersko, da se nam ga je foter zakradil. Res, evo, foter, evo roka. Frajer si, res. Foter si ga napoknil. Sam nekaj mi pa še vedno ni jasno, a si se ga kar sam, ali kaj? Sam, na celem svetu samcat. Kako nam lahko tako lažeš, ha? Kako? Čaka, pol se ga nis sam, s kom se ga pa? Prišel sem, da sem reči sam. Veš? Ampak probaš, spohaš travco, pa imaš v hipu prazno glavco. Janez, lepo te prosim, odpelj mi ga že nekam, ker ga ne morem več gledati. Pri tata, greva mi dva malo pod tuš. Ja, potuš, no napušno, a sredno, ja, kaj to? Ne maram se voziti po tej mastni cesti. Ne vemo, tale dež sploh še kaj nehal, ali ne? Joj, pa do novega mesta je tako zoprn. Pol pa še tile naše nevarne ceste. Tako, mislim, da je vse. O, zdaj pa čas za vremensko napoved, da slišimo. Ja. Potem zdaj pa res ne vem, a sem že tako strl koga, ampak včasih je bil tukaj radio. Ja, tat. Rozi! Rozi! Ni Rozi, poslušaj šla pogled. Ej, sine! A ti kaj veš, kaj je radio, a si ga ti kam premaknil? Pote spim, no. Ma dej pa... Ja, porka duša, je v teh hiš sploh še kaj, kar bi mogel biti, no? Vse je dobro. Poslušaj, jaz sem tole zavijanje sicer videl na televiziji, ne? Ampak nikoli se nisem vzel cajta, da bi to stvar naštudiral, ne? A imate vi kaj proti, če bi vam jaz danes pokazal eno novo tehniko prehranjevanja? Ne. Ne? Ne, res nimamo. Mamo. Mami, daj pol človeka, da je kakor hoče. Se to v vseh tvojih knjigah piše. Ja, tega pa že ne piše, da bomo kar tako jedli, no. Podaj no, ribca moja, no. Važno je, da se imamo fajn. Najprej dobro počutje, pa kultura. Tako otroci. Ja. Kakor kdaj. Do neke mere, seveda. A zdaj bi bilo fino, če bi zmeri tako jedli. Kako? Takole, da je z rokami? Okej, za danes naj bo. Ampak sam za danes, prav? Zdaj sem pa še en drug predlog. Kaj pa, če bi mi takole jedli vsaj enkrat na teden? Ja, itak, daj. Cool, best. Prav, enkrat na teden ob torkih. Če bomo jedli špagete. Pa brez prdenja, prosim. Prvo zdravje, pol pa kultura. Kdo te pa tega naučil? Stric, oči, Rado. Kakšen oči? Poslušaj, Rado, jaz bi te lepo prosila, če mojih otrok ne učiš takih neumnosti. Gorazd! Prosim, takoj prid, vstan! Rekel, da mora spati, ko imam začel akcijo. Poslušaj, takoj prid sem, preden se bom do konca razjezil, slišaš? Ej, Pikac, pa kaj ti je? Kaj si tako živčen? Ej, mal svojo rožico poglej, pa se boš pred sprostil. Naj me pusti. Ej, klobasa moja stara, pa kaj ti je? Se boš kaj veselil novega življenja? Si dovito mladenko, ali boš kar ena kizla kumara? Poslušaj, Tina. Pa kaj ti je, lejko? Prosim, umir se. Veš kaj? Radio je izginil.
In ugotovil sem še, da par drugih stvari tudi manjka. Zdaj me pa prav zanima, kam je vse to zginalo. Gorazd! Gorazd! Takoj, da prideš sem! A ja, gremo, kaj? Še spati me ne pustiš, ne? Čakajte. Dobar dan. O! Dobar dan, gospod Jaka. Rozi, živijo. Kaj zdaj to gnujega? Gorazd, prosim, da poveš, kje je radio. Kakšen radio? Ja, pojma, kje je radio, sem ti že rekel. Jaka, jaz predlagam, da pokličeš še Rozi, pa bomo lepo vsi skupaj odkrivali lažnivca, ne? Rozi je v kuhinji. Jaz mislim, da smo za to stvar dost mi trije. Rozi, a pridite mal sem? Ja? Nekaj se moramo pogovoriti. Kaj je, dost imam teh slepih miši. Kar usete se. Kaj pa je? Poslušajte me, vi trije. Na lastne oči sem videla nekoga, ki je nekaj na skrivaj nesel ven iz našega stanovanja. Zdaj pa naj kar sam pove, kdo je to bil. Ne, Jaka, ni bil Gorazd. Rozi je bila. Rozi sem videla, kako je nekaj zavitga odeko na skrivaj nesla ven iz našega stanovanja. Čak ne razumem, mislim, sorry, no, ampak ti si bila sama tukaj v sobi, foter je bil sam v kuhinji, pa se ga zakradil, sam. A nisi nič zavohala? Zdaj pust me na mir, no. Okej, no. Prišla sem domov. Že zunaj se je slišala ful glasna muska. Ja. Pa sem postopila, pa sem videla našega fotra. Ja. Samega. S cigareto v roki. Ja. Pa sploh nič ni reagiral, sam zarežal se je ful debil, pa me tako čuden pogledal. To je to. A to je to, ali kaj? Ja, to je to. A zaradi tega bila taka frka? Pa dej spoki se mi že stran k nam tebe, pa fotra, pa vseh poln kufar! Gorazd, a mi lahko greš po kozarcu vode? Seveda. Rozi, a je res? Ne, Jaka, ni res. Je pa res, da tega ne morem dokazati. Slušaj, pa kako to misliš? A te je videla, a te ni videla? Ja, Tina me je res videla. To je res. Res je tudi, da sem imela nekaj v rokah. No, vidiš, Jaka, pa smo našli kradljivca. No, zdaj se boš pa mogoče malo lažje odločil, kdo bo spal pod našo streho in kdo ne. No, tako, jaz moram še rezervirati večerni kino, se mi mudi. Veš kaj, Jaka, tisti film bi jaz zelo rada gledala, tako da veš. Adijo. Rozi, pa se ne morem verjeti, pa zakaj bi ti? Jaka, ni res. Nikoli vam ne bi nič odnesla. To mi pa ja lahko verjamete po vseh teh letih. Ja, pa sej ti verjamem, Rozi. Verjemi, da bi ti rad verjel, no. Ampak če Tina rekla, da te je videla, ti si pa to še potrdila. Ja, pa kaj nisi pol mislil? Ne vem, Jaka. Če bi rekla, da se je Tina zlagala, bi rekla, da poslušajte laž, pol pa počakajte na resnico. Tako se pa ni zlagala. Jaz se pa tudi nisem. Jaka... Pa kaj to smrdi? Ne, sladilnika ni. Pa in tak čist poseben olje. Se ne moram spomniti, kaj bi to bilo. Jo, ko me razjezi, če se česa ne moram spomniti.
Ma dobro smrdi. Majči, a veš, da je glih 22 let, odkar sva z našim očijem prvič skupaj spala? Mami, pa kaj mi to glih zdaj govoriš, no? Kaj pa je? Ja, kdaj ne ti pa povem? Pa komu ne povem? Ja, saj si dosti stara. Veš, bilo je v eni koči pod Starožičem. Točno, to je ta von! Maja, a si ti kadila? Ne, nisem jaz kadila. Kdo pa? Kar našega očija vpraši, kaj je počel na vajno sveto obletnico. Jože! Ježeš Marija! A oče... Kaj misliš, da bo spal novi oči? On ni oči. On je naj friend. Mi doma ima vsak svojega očija. Kako ga boš pa ti klical? Ne vem, jaz bi ga kar rado. Ampak, če mami hoče, ga lahko kličem tudi strica oči. Saj on je en velik car. Kako prdne. A bo se še mene naučila? Ne vem, a veš, da to moraš biti talentiran. Če ne, ti hitro kaj uide. Ne bom mi povedala. Kako se lahko naš oči vala s tisto smrklo? Ampak, če ji bo pa kdo drug povedal, polje bo pa še bolj prizadel. Ne. Ne bom mi povedala. Itak mi ne bi verjela. Na koncu bi pa še sam mene zasovražila. Čau, sestrica. Kako je, si se že kaj pomerila? 2 dni že skačem s to torbo po mestu. 2 dni namesto, da bi jo doma pustil. Kaj imaš pa to? En radio mi je danes pela. V bistvu bi ga rada prodala, sem se jaz sam ponudil, da ji bom pomagal, pa sem bil 2 dni pri vseh prijateljih že, pa ga noben noče imeti. Mislim, 10 €. Na koncu ga bom sam kupil, si to ni noben denar. Ful dober radio. Tukaj nekaj smrdi. Pa ne sam po travci. Tle smrdi orang. Bolj nevaren. Pod eno streho. Ljubezen nikdar je za 2. Ko eden je preveč, se vse konča. Jo, Rado, ti si car. Kaj pa vidite tukaj? Mi pa sem razmislila, kje bo Rado spal, pa sem ugotovila, da bo kar na spalki. Da sta imela več prostora. Ja. A ja, da se ne bova stiskala. Ja, v redu, Ljubčka. No, zdaj pa pejte spat. Lahko noč. Lahko noč. Lahko noč. Lahko noč. Mami pa Rado. Lahko noč. Kaj ne bo nič, lahko noč? Ne, mačko, Ljubčko. Janez, pa ti mogoče veš, zakaj Špela prodaja tale radio? Pa za toliko malo denarja. Ja, rab za, ne vem, za obleke, no, pa za take stvari, tako kot punce rabite denar, no. Lepo te prosim, Janez, no. Poglej si Špelo, kakšna je. Briga je za lepe cunce. Ona že dolg časa ni tista vzvišena, lepa Špelca.
Pa je bila res malo čudna. Ko me je prosila, če bi radio prodal, me sploh ni hotela v oči pogledati, pa tako, živčna se mi je zdela, no. Zakaj pa pol sama ne proda radija? Morala iti, kaj in Frenica je rekla, da mora iti. Veš kaj, Janez? Špela rab denar za drugo. Ne. Ja. Skoraj zihrat sem. Res. Mislim, da je že orang zabredla. In mislim, da je tudi na heroinu. Ne, to se motiš, to... Jaz pa smisel svoj imam, ga ne skrivam, te ga dam zaživet in Ne vem, a sem jaz malo čudna, a so vsi drugi slepi? Kako si lahko zakrivajo oči? Kako lahko lažejo sami sebi in se pretvarjajo? Kako? Pa saj vem, noben ni popoln. Ampak tole Špelo, pa z našim fotrom, to je pa preseglo vse mere dobrega okusa. Vse. Se vidimo. in vodo zavrem, jaz to vsemu uprem. Vsake oči iščejo mavrico in prijazna beseda uho. Vsakdo išče svojo pravljico, že od nekdaj je tako. Obljubo se zlahka prelomiti da in dolga je pot do zaupanja. Vsako ranjeno srce pozna to pot in dobro ve. Pod eno streho 100 želja.